Dogodka so se udeležili tudi številni nekdani gimnazijci tega novomeškega hrama znanja, ki jih na takratne čase vežejo lepi spomini. Ko sem prišel iz četrte osnovne šole, sem šel v prvi razine. Moja profesorca je bila izrazenica Kovač Marija, rojena kuzina. Potem je bil profesor Jarc Janko, moj razredi. Skupaj smo se veselili, skupaj smo trpeli pri določenih predmetih in profesorjih, skupaj smo garali zaradi tega, ampak vseeno spomini ostajajo res krasni na to obdobje. Zdaj, ko pa že prvi moj otrok stopil v gimnazijo, sem pa že kar malo nostalgičen. Že v gimnazijskih letih smo pač nastopili, imeli gledališke igre in ena od prigod je ta, da sem neko jutro, ne vem, pozabil, da imamo predstavo in zaspal. In gospa profesorica Vladimira Korošec, vodja gledališke sekcije, me je pričakala, rekla, tu imaš kavo, tukaj imaš kostum, začnemo čez 5 minut. S prireditvijo, katere častni pokrovitelj je bil predsednik države Borut Pahor, so zaključili praznovanje visokega jubileja. Praznovali smo od 6. januarja naprej, pripravili smo ogromno dogodkov, od športnih, kulturnih, umetniških, ustvarjalnih, vse sorte smo počeli, tako da danes je pa tole le bil vrhunec in smo zelo veseli. V tem šolskem letu sicer gimnazijo z 71 zaposlenimi obiskuje 670 dijakov z Dolenjske in iz Bele krajine, pa tudi od drugod.